tudi da se upravi v tej ustanovi. Milijon ljudi, tako ali drugače, v enem letu skozi storitve, ki jih pravzaprav izvajajo v Ljubljani. Mi smo imeli pred dvemi, tremi tedni sestanek z vodstvom, dali se, ko smo jasno navodila, navodila niso bila izpeljana ali uresničena. Res je, včeraj se je nekoliko nasilo pričelo z gradnjo, vendar je ocena ministrstva, da je tveganje za to, da se v bistvu 50 milijonov evrov kohezijskih sredstev za energetsko sanacijo ne počrpa in da ta zadeva na nek način propade, pa še drugi del mi imamo edinstveno zgodovinsko priložnost, da za 90 milijonov evrov prenovimo cel UKC predvidoma do leta 2025. Odgovornost MZ je, da te zadeve ustrezno oceni in prevzame odgovornost tudi za vodenje UKC Ljubljana. Pa preden nadaljujem, bi predal besedo Alešu Šabedru, da vam postreže s podatki, kje pravzaprav danes UKC Ljubljana je. Podatki so izjemno slabi in upravljanje in vodenje največje zdravstvene ustanove je po moji oceni in po oceni tudi predsednika vlade izpred kritike. Naša odgovornost je, da tukaj na tem mestu odreagiramo, pa bi mogoče o tem v nadaljevanju reči, da se ne prosim, če pojasniš dejstva, da jaz ne govorim o tistem nekaj, ti poznaš in drugo. Hvala, minister. Kot je že minister uvodoma povedal, poslovanje UKC Ljubljana prvega pol leta je zaskrbljujoče iz več vidikov, pa če začnemo z boljimi računovodskimi ali pa finančnimi dejstvi, je stanje takšno, da je klinični center v prve pol leta, tako kot bo bil januar, juni, ustvaril za 28 milijonov izgube oziroma presečka odhodkov nad prihodki, kar je v tej točki posebej zaskrbljujoče to, da se trend iz meseca v mesec poslabšuje. Bile so narejene tudi simulacije, koliko se bo ta trend in vseh poslovanja na tak način nadaljeval, kar je zelo verjetno, po klinični center je zaključil na letošnjem letu za približno 60 milijonov izgube. Ob tem finančnem rezultatu moram povedati, da je zavod dobil iz naslova ne realizacije programa, še iz prejšnjih zakonskih podlag, že za skoraj 24 milijonov državne pomoči oziroma finančnih sredstev, ki so delno obložila, ta rezultat pa še vedno je zelo kritičen. Zdaj razlogov, mi smo naredili analizo, kje so pravzaprav razlogi za ta res zelo slab rezultat. Eden izmed ključnih je zagotovo nerealiziranje programa, sklenjenega z zavarovalnico, tega je za skoraj 19 milijonov, oziroma realizacija programa je približno 95%. Če bi že bil program z zavarovalnico realiziran do 100%, bi bila ta skupaj oziroma ta rezultat nekoliko boljši. Drug dejavnik, ki je zagotovo vplival na ta slab rezultat, je, zdaj že lahko rečemo, neobvladovanje stroškov poslovanja. Stroški namreč v zadnjih dveh letih, posebej izrazito pa tudi v zadnjem obdobju, raste v bistvu hitreje kot pa raste prihodki. Govorimo o vseh vrstah stroškov, ne samo stroški delovne sile, tudi materialnih stroškov. In ostalo je zanimivo, da je v letošnjem letu tudi predvsem naraslo število nadur, ob približno istem številu zaposlenih, tako da se spomnite že pred kakšne mesece, ko smo govorili o tej temi, sem povedal, da nimamo vseh odgovorov na to vprašanje, tudi zdaj jih nimamo, ampak ta podrobna analiza, ki smo lahko naredili na podlagi podatkov, kaže ta dejstva. Seveda se ta velika zgodba rezultira tudi v izredno zaskrbljujoči likvidnostni situaciji. Klinični center ima na dan 36. za več kot 60 milijonov evrov zapadlih obveznosti do dobaviteljev, od tega zapadlih več kot 120 dni, torej več kot pol leta zapadlo se tudi že 21,6 milijonov. Ima še 58 milijonov nezapadlih obveznosti, tako da trenutno je skupna obveznost kliničnega centra 118 milijonov evrov. Recimo največji nakupnik je medicinska fakulteta,
30 milijoni terjatov v kliničnega centra, torej nekaj že več kot pol leta ni bila plačena nobena obveznost. Iz zmanjšanega ali nerazvedanega programa seveda izhaja še naslednje dejstvo in sicer podaljševanje čakalnih dob na podatkih, ki so točni ali pa niso, lahko jim samo verjamemo, ki je na dan 36 v različnih čakalnih seznamih v kliničnem centru, to je tudi z vsemi stopnjami nujnosti, čakalo 106 tisoč pacijentov, od tega na prvi pregled več kot 43 tisoč pacijentov. Tako da, mogoče samo skozi te, brez surove številke, ugotavljamo, da stanje je zaskrbljujoče, mogoče informacije, ki sem jo pozabil, pri čakalnih vrstah, veste, da je v teku že nekaj časa, še iz preteklega obdobja, tudi nacionalni program za skrajševanje čakalnih vrst. Na tega se je klinični center prijavil z zelo majhnim obsegom dodatnih storitev za samo dobro 2 milijona evrov, to je na nivoju povprečnega zasebnika skoraj da. Realizirano je bilo pa samo, tukaj pa moram reči, samo 92 tisoč evrov to storitev, torej skoraj da nič iz tega dodatnega programa. Torej, kljub vsem instrumentom, ki so trenutno na voljo za skrajševanje čakalnih vrst, nimamo efekta, da se vse čakalne vrste podaljšujejo. Kot je minister že uvodoma povedal, klinični center naredi več kot tretjino vseh storitev javno zdravstvenem sistemu, tako da število čakajočih tukaj je problem za cel zdravstveni sistem. Toliko bom dočel uvodno, minister. Hvala. Mi smo na to temo začeli sedeti tudi s predsednico Sveta zavoda. Predsednica Sveta zavoda je dobila poročilo, da se Ljubljana ne boste verili krepko, če 700 strani bo dokument. Tam notri je veliko, veliko, veliko zadev, ki jih bo potrebno revidirati. Mi dostavimo tudi, mislim, da 16 milijonov nabavljenih sredstev brez pogodbe. Tako da, čuli so bili tudi pri meni, bil je rektor univerze v Ljubljani in UKC Ljubljana ima dolg do medicinske fakultete, ki presega 20 milijonov evrov. Moramo tudi vedeti, v letih 20 in v letih 2021 je UKC vsako leto dobil 100 milijonov evrov na račun COVID-a. Še zmeraj smo tukaj, kjer smo. Na osnovi vsega tega je v bistvu predsednica Sveta zavoda dobila nalogo, da zadevo v celoti preuči in prouči. Svet zavoda seveda mora na tej točki odreagirati. Sam lahko rečem, da vodstvo UKC Ljubljana nima več podpore ministra za zdravje. Po mojej osebni oceni bi ob takih številkah in ob vseh zamujenih rokih, ki se dogajajo, direktor UKC Ljubljana moral takoj odstopiti in prevzeti odgovornost za stanje, ki je v UKC Ljubljana. Naloga ministrstva za zdravje je v tej fazi prevzame odgovornost, naloga je, da izpelje prenovo UKC-ja in sicer za 90 milijonov evrov, kot je bilo mišljeno v najkrajšem možnem času, da vseh 50 milijonov evrov denarja iz kohezijskih oziroma iz evropskih sredstev so porabljeni vsi milijoni do zadnjega centra za prenovo. Vsi zaposleni v UKC Ljubljana si zaslužijo novo stavbo, boljše pogoje dela. S predsednikom vlade sva dogovorjena, da bomo v septembru obiskali zaposlene v UKC Ljubljana, ne bi z njimi se stali pojasnili, zakaj je to nujno potrebno. In najbolj je važno to, da pridemo tudi do tega, imamo možnost za 17 milijonov evrov podrediti stavbo na nevrološko kliniko, pridobiti 200 tako imenovanih hibridnih postelj, ki jih lahko uporabljamo za marsikaj. Pospešili bomo gradnjo infekcijske klinike. Skratka, vse bomo naredili, da bodo pacienti varno, ustrezno in hitro obravnavani. Številke so jasne, svet zavoda mora na tej točki odreagirati. Predsednica Sveta zavoda je z vsem seznanjena in jaz mislim, da bo v naslednjih 14 dnevih potegnjena poteza, tako kot mora biti, tako kot se pravzaprav ustanovitelj in odgovorni gospodar mora do tega problema opredeliti. Dokoliko tega ne potegnemo zdaj, te odgovornosti ne prevzamemo, pustimo, da
zadeve tečejo tako, kot tečejo, je naša odgovornost in bom sam moral čez kakšen mesec odstopiti, ker se stane v roku, kot se Ljubljana ne bo spremenila.